Čokolada Gorenjka je polna vsega dobrega. Zato smo želeli, da njeno 90-letnico zaznamujejo sladke stvari v življenju. Toda, časopisni naslovi letos niso bili nič kaj spodbudni in optimistični. Zato je v tem letu Gorenjka želela spomniti ljudi, da je življenje še vedno polno vsega dobrega. Razmišljali smo takole. Čokolade imajo ugravirane besede in logotipe. Kaj pa, če bi lahko v čokolado ugravirali dobre misli, ki bi jih ljudje podarjali tistim, ki jim polepšajo dan? Tako smo s pomočjo strojnih inženirjev razvili tiskalni stroj, ki z laserjem v čokolado ugravira prejeta sporočila. Razvili in opremili smo prvo tovarno sladkih sporočil. In kako deluje? Preprosto. Pošljete ali poveste nam vaše osebno sporočilo, stroj ga ugravira v čokolado, mi pa jo lično zavito dostavimo vaši izbrani osebi. Kampanjo smo zanetili z nacionalno promocijo tovarne sladkih sporočil na Gigantih, potem pa smo se odpravili na veliko turnejo po vseh večjih slovenskih trgovskih centrih. Seveda pa nismo ostali le pri dogodkih. Preko aplikacije na Facebooku je na tisoče ljudi ustvarilo in podarilo svoje čokolade in tako je na Gorenjkinem profilu nastala ena največjih galerij dobrih želja in zahval. Dobre misli so odmevale tudi preko Twitterja, kjer je kampanja dosegla zavidljivo število sledilcev. Najpogumnejši pa so lahko preko radijske oddaje svojo čokolado ustvarili in podarili kar v živo. Kaj napišemo, kaj ugraviramo na čokolado? Z ljubeznijo, mami. Nikoli ni prepozno, z Gorenjko pa še najmanj. Lahko napišete, da hvala, ker nama polepšaš vsak dan, tvoja žanje moja. Super fancy. Ja, Max je faca. Naj ti bo življenje čim bolj sladko. Da pa se je tovarna sladkih sporočil ne bi kar tako končala, smo skupaj s partnerji razvili čisto nov in inovativen produkt, sladki telegram. Tako je Gorenjka postala tudi del resnično pomembnih življenjskih dogodkov. Medijska pozornost in družbena opletenost sta kampanji gotovo močno pomagali. Najpomembnejše pa je, da je do danes več kot 8000 Slovencev delilo svoja sladka sporočila, kar dokazuje, da je življenje, tako kot Gorenjka, še vedno polno vsega dobrega.